Ja, sej tukaj imam jaz problem, kdo definira, kaj je črna znanost, kaj je bela znanost, kaj je črna religija, kaj je bela religija. Ja. Ker na dolgi rok, kakor sem imela primer s Hitlerjem, imeli smo znanstvenike Schopenhauer, ki so jedrsko orožje izumeli leta 45. Ne? Ampak jaz vidim argument, ki bi ga nekdo lahko uporabil, sicer ne jaz, je, da je to jedrsko orožje na nek način rešilo ogromno življenj, ne? Zato, ker se je prej končala druga svetovna vojna, ni bilo treba invazije delati na Japonsko, ker bi po nekih izračunih umrli 2 milijona Japoncev, ne? In zelo je težko v trenutku, v času, saj jaz imam problem, soditi moralno, kaj je najboljše. Tudi jaz kaj, imam. Tega, kako ker, se ti s tem? Ker je to, kako bi to opredelili, bo vsak od nas opredelil drugače in glede na okoliščine in glede na to, iz katerega zornega kota gledam in glede na to, kakšne imam jaz koristi na to, od tega. Ne? Torej jaz recimo, ne vem, jaz zelo veliko komuniciram, v bivši Jugoslaviji sem imel zelo tudi po liniji športa, atletike, trenerstva, sem imel zelo veliko prijateljsko Srbija, Bosna in povsod ne? In se pogovarjam s srbskim prijateljem in on pravi, lej, kaj so nam Hrvati delali recimo v tej Oluji. Jaz pa pravim, čak malo, dajmo se mi dva tu zaustaviti. Kje so pa to delali pri vas v Srbiji ali na Hrvaškem? Ja, na Hrvaškem. Ja, halo? Torej, ti pridi v moje dvorišče, pa te jaz zbrcam ven, pa rečeš, da sem nefer deloval. Vau, wow, čak malo. Ja. Ne? On pa poreče, to ni ja, bilo tvoje dvorišče. To je, ampak to je moj pogled na to. Tako, ja. Ona druga stran ima spet drugi pogled na to in to je zelo težko. Generalno bi lahko rekli, to je ena taka fraza v resnici, kako veš, da greš v pravo smer, tako, da tisto, kar počneš, je dobro za tebe, za družino, za skupnost, za širšo skupnost, za človeštvo. Ampak, kaj je dobro, je pa težko opredeliti, ker včasih je nekaj dobro, da nekaj mora umreti, da nekaj propade. Pa lahko se tudi motiš, ne? Lahko se tudi motiš, ne? Torej, dobro in slabo vedno moraš opredeliti na cilj, ki ga želiš dosežiti. Jaz to vedno povdarjam iz moje vasi, kot tam, ker sem bil rojen, Mali Vrh, smo imeli brivca, ki je hodil po hišah in je strigo. In je tam enega iz vasi strigo, ker je imel škar je zelo slabe, je to, je ga je cukalo fejst. In se on zmrdoval z glavo in pravi, kaj se pa zmrduješ, a ne delam dobro? Je rekel, vidiš ta kmečka modrost, je rekel, odvisno kaj delaš. Torej, če strižeš, delaš slabo, če pa puliš, delaš pa dobro. Ne? In definitivno ne, to se ljudje premalo sprašujejo. Torej, ko obsojajo nekaj, ko nekaj opredelijo, je dobro ali ni dobro, ja, na podlagi česa, kakšen cilj želiš dosežiti, kam želiš priditi, ne, mislim, je seveda. Nameni, ne, so pomembni v morali, ja.